Evo, tukaj smo prišli do enega, do ene stojnice Eko kmetija Lopan. Z nami od pridelave, predelave do prodaje, vse na enem mestu. Evo, tele nam bo nekaj povedala gospa Marjana. Ja, lepo pozdravljeni. Sem Marjana, ki delam na tej naše ekološki kmetiji. Nekje že 5-6 let. Pričela sem zaradi zdravja, da se posvetim še bolj ekološki pridelavi. Sem se včlanila v tole ekološko združenje in pri nam se dobijo in žita, zelenjava, kokoši imamo na kmetiji, tako da osnovne sestavine so z naše kmetije. Krasno. Zdravo živite in pridelujete zdravo hrano. Točno tako. Tukaj so pa že eni vaši izdelki, ne? Ja, tudi te izdelke ponujam, da tudi se okusijo, ker na oko je drugače, mogoče je nekdo predstavlja. Okusi pa povejo potem svoje. No, kaj je tole, recimo? To so piškoti iz ajde, nimajo sladkorja, nimajo jajc. To so bolj tak na vegansko. Potem imamo pa tri piškote iz spire. Imajo eni ingver, eni imajo bučna semena, vseni kosmiči in čokolada. To so trenutno ti najbolj prodajeni piškoti. Super. Naj vam dobro cveti posel, zdrave hrane. Hvala lepa.